Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 33. epizodo podcasta Goreči grm. V njej gostim Tamina Petelinška, znanega fotografa, moža, očeta, viteza v organizaciji Knights of Columbus in človeka, ki si je v zadnjih mesecih po začetku divjanja vojne v Ukrajini zadal cilj iz Ukrajine v Slovenijo pripeljati čim več beguncev ter jim tu tudi poiskati nastanitve. Pri Taminu me najbolj navdušuje njegova pot. Spoznala sva se namreč že daljnega leta 1994, ko sva bila še srednješolca. Takrat je bil izrazit samotar. Govoril ni veliko in tudi zanimali so ga čisto drugačne stvari, kot so nas zanimale večino ostalih. Danes, po nekaj manj kot 30 letih, pa je postal pravo nasprotje takratnega srednješolskega Tamina. Pozna ogromno ljudi iz zelo različnih družbenih krogov, različnih narodnosti in različnih svetovnih nazorov, tudi mnoge izredno slavne in znane. Zdi se, kot da se z vsakim od njih potrudi zgraditi edinstveni odnos, ki ob naslednjem srečanju ostaja še vedno enako živ, kot sta ga pustila prejšnjič. Zgovoren pa je tudi podatek, da je nekaj zadnjih let z izjemo koronskih na svojem vrtu v Dobrem polju organiziral vsakoletno srečanje prijateljev in teh srečanj se praviloma udeleži trimestno število ljudi. Kaj je botrovalo tej transformaciji iz samotarja v enega najbolj odprtih ljudi, kar jih poznam? Verjamem, da je imela pri tem ključno vlogo tudi srednješolska mladinska skupina imenovana Družina Podplutba. To pa zato, ker je zelo podobno ta ista skupina v istem času delovala tudi name. Seveda pa je Tamino svojo tam pridobljeno držo odprtosti gojil tudi skozi vsa nadaljna leta. Kot vedno bom vesel vaših odzivov na matej@socialna-akademija.si in pa na Facebook skupini Goreči grm. Zdaj pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo Tamino, dobrodošel v mojem podcastu. Živjo Matej. Lepo te je videti tukaj. Naj povem kar, da sva dolgoletna, dolgo desetletna prijatelja in da si bil na spisku že od samega začetka, ampak sem ti res hvaležen, da si po dolgem in napornem prepričevanju vsem se mi pridružil. No. Sem okleval in zdaj sem tu. Ampak se mi zdi, da je bilo prav tako, zato ker imaš za deliti eno zelo lepo zgodbo, ki ni lepa, pa je lepa, ne vem, boš tudi ti povedal. No. V zadnjem mesecu se zelo angažiraš na področju vojne v Ukrajini in sicer s prevažanjem beguncev v Slovenijo, zdaj jih je že blizu tri mestne številke, pa kmalu bo spet en avtobus, ne, dva avtobusa sta že bila. Daj prosim, povej to zgodbo malo, kako je do tega prišlo in kaj se pravzaprav dogaja. Kaj ima Tamino z Ukrajino, kaj ima Tamino z ukrajinskimi begunci? No, v bistvu je takole. Jaz sem bil poslan v začetku konflikta na Poljsko, iz strani Knights of Columbus, da poslikam pot do donirane pomoči do končnega uporabnika, begunca. Kdo, kaj ta organizacija, pa kdo je to doniril, tako da bojo? Ja, v bistvu to je ameriška katoliška organizacija, ki se ukvarja po eni strani z zavarovanji, po drugi strani pa dela velika humanitarna dela po celem svetu. Predvsem pomagajo kristijanom v stiski. In oni so v bistvu rabili na nek način dokumentacijo tega, kako njihova pomoč tako je, da bi najde končnega kupca. Ja, seveda, da bi donatorji še bolj verjeli, da grejo stvar v prave roke. Mm. In ti si za njih že velikrat delal, ne? Moj prvi projekt za Knights of Columbus je bil v Washingtonu, ko so šla tja s Petrom Škrlepom, s kolegom, fotografom, in so poslikala mozaik Patra Marka Rupnika, ki ga je postavil v muzeju Janeza Pavla II. To je bil zelo velik projekt. Očitno so se zelo navdušali nad tabo, ne? Ker so te pol še zelo velikrat.
Ja, tam sem spoznal lastnike mozaika, ki so me vprašali, če fotografiram tudi kaj drugega, poleg mozaikov, pa sem rekel, da v bistvu mozaikov ne prav pogosto, ampak da sem uradni fotograf našega predsednika, kar jih je zelo razveselil in spodbudil, da so me angažirali poskusno za prvi projekt. To je bil... To je očitno dobra referenca, ne? Ja, to je zelo dobra referenca v svetu. V Sloveniji na to malo drugače gledamo, ker pač imamo občutek, da treba vsako stvar zelo posploševati in v bistvu zelo negativno vzeti. V svetu pa vsak projekt, ki ga delaš, je vreden nekega spoštovanja. To je bil Pahor v bistvu takrat, ali kaj? Ja, katerega uradni fotograf si bil? Tako, takrat sem še vedno uradni fotograf od našega predsednika. Sem pač redno zaposlen na STA-ju in imamo z njimi pač pogodbo. To delamo že 12 leto. No in to je bil že kar, ja, očitno en nti projekt za te viteze, ne? Tako je. Bošla pa zelo... še naprej, da si tudi sam postal eden njih, ampak to je že čist druga zgodba. Seveda. Zdaj me pa ta goreči grm zanima. Ne? Kaj se je tam zgodilo na tej ukrajinsko-polski poti, da te je toliko zagrabil? Ne? No, mogoče moj prvi goreči grm je bil že v rani mladosti pri Veruku v Stolnici, kjer smo imeli veručno skupino Podplutba, kjer je bil tedanji kaplan Jože Plut in smo se po njem pomenovali. In tam smo imeli tudi recimo karitativno skupino, kjer smo se posvečali predvsem pomoči ubogim. No, to so bili res mikroprojekti, ne, takrat. Ampak dejansko te je takrat nekaj zagrabalo, ali kaj? Ja, takrat me je zagrablo predvsem sočustovanje s človekom. Večkrat sem se pomislil, kako bi bilo, če bi jaz postal nekoč brezdomec, roko na srce, sem tudi večkrat verjel, da bom postal brezdomec. Kdaj si šel ti prvič v Ukrajino slikati tele poti? Na Poljsko sem bil poslan... Najprej na Poljsko sem bil poslan v prvem tednu marca. Kjer sva s kolegom, ki je pač skrbil za video material, posnela delovanje župni na Poljskem, ki so pakirale pomoč, jo nalagane na vlačilce in posnela so potem tudi te vlačilce, kako so na poti v Ukrajino. Seveda so se sprašvala, kaj pa potem na ukrajinski strani. Takrat recimo je bil Lviv še varno mesto, tam so bile že druge ekipe, tudi Pop TV bil dol, razni moji kolegi, ne vem, Matej Poše je bil dol iz Dnevnika in so rekli, sej varno, pridi, ne. Ampak jaz sem se eno klevil, pa malo sem domov Lucijo poklical, ne vem, mogoče gre v Ukrajino, pa ne vem, a bi šel, a ne bi šel, pa verjetno, da ne bom šel. Če ženo vprašaš, najbrž veš, kakšen bo odgovor. Ja, seveda, verjetno sem to potreboval. Ta dober argument. Je. Ja, odgovor, da pač ne grem, ne. Uh-huh. Ampak naslednji klic, ki sem jo upravil z ženo, je bil ta, draga, pozdravljam te iz Lviva. Aha, te je vsem premamlo. Ja, me je premamlo. Kaj je to, fotoreporterska žilica ali človekoljubnost, ali kaj te je namamel? Ne, v tem trenutku me je premamel samo to, da bi želel narediti to zgodbo od začetka do konca. Ker konec je ne konča s tem, ko imaš mejni prehod pa vlačilc na fotki, ampak kjer imaš enega otroka, ki z veseljem spreme neko igračo, oblačilo ali pač karkoli drugega. In potem, kaj si tam, ko si šel ilegalno v kontekstu žene v Ukrajino, ja, kaj v bistvu, si tam kaj dogajalo? Ja, ti si šel samo varne dele takrat. Takrat so šla s tem kolegom, so šla kar z njegovim avtom, s poljsko registracijo v Lviv, imela so svojega vodiča, ker pot v Lviv je precej komplicirala, če ne znaš jezika, ker so checkpointi, ker so dozop oboroženi ljudje, ki čuvajo mesto in mora vsakmo posebej razlagati, kam greš, in ker so imela vodiča, je bilo to vse bistveno lažje. Tam so prišla v bogoslovno semenišče, bila nastanjena, ampak najprej sva rekla, pač bom pofotkala, posnela kakšno izjavo, pa gre hitro nazaj še isti dan. Ampak istočasno je najin vodič odšel domov in ga ni bilo. In sva bila v bistvu prisiljena ostati še eno noč, pa še eno noč, pa še eno noč. In koliko se ti je pol izlet zares podaljšal? V bistvu se je zelo podaljšal izlet. Američani so vlov skočili, ki so rekli, pač joj, ne se izpostavljati. Ampak v bistvu se niso... Da namo mi za kaj krivi, ne? Ja, seveda. Nem sramoto delaš. Naprimer. No, seveda je bilo najtežji vseb domet, da smo res varni. Ampak recimo v bogoslovju,
ko sva recimo fotkala, sva se srečevala z različnimi ljudmi, predvsem z begunci, ki so prišli v Lviv iz skrajnega vzhoda Ukrajine, kjer so že potekali srditi boji in so se naj obeh dotaknili zgodbe. Predvsem pa so razmišljali, kaj bo s temi ljudmi, ko pridejo čez mejo nazaj, oziroma v Evropsko unijo. Ne? Nekaj organiziranega prevoza je bilo, ampak ko se ta zabaše, ga ni več in potem so na mejo prihajali ljudje, ki so preprosto ponujali svojo pomoč s prevozi, ampak pač nekateri so bili registrirani, velika večina pa ne. Ne? Mal je tvegano, ne? Komu se pridružati? Ja, seveda, veliko je pač te trgovine z ljudmi. O prihodu meje je velik riziko, komu zaupati. O povratku domov v Slovenijo sem razmišljal, kaj bi lahko za te ljudi naredil, ki so v ta trenutek še v Lvivu. In sem pač prišel na idejo, kaj če bi najel avtobus. Zdaj za avtobus, to je kar recimo velik strošek, ampak sem zato vprašal moje kolege v Ameriki, kaj če bi jaz organiziral avtobus, bi mogoče vi lahko premaknili, so rekli, lej, ni problema. Koliko od ena do pet so bili navdušeni? Šest, sedem. A res? V bistvu se rekli, to je to, to potrebujemo, to je rešitev. Kako se pa oni tam odločajo? Se to je eden, ki donira? Ali imajo kakšen svet in to traja pol par dni, da se odločijo? Ne, jaz sem v bistvu istočasno, ko sem postavil vprašanje po WhatsAppu, sem dobil naslednjo minuto odgovor, seveda. Ampak, očitno si pravi osebi seveda, postavil vprašanje. Jaz pač dobro poznam celo upravo in so prim najta in, in ljudje, ki jim res lahko vsakmu zaupam in imam zelo dobre odnose z njimi. So dobri ljudje, no. Potem si začel z organizacijo. Tukaj je bilo pa več dela, če sem te prvo razumel, kot si na začetku mislil. Ne? Ko začneš eno stvar, od začetka je vse težje, kot pa, ko je že tretja runda. Ne? Se še učiš na svojih napakah, na svojih nezmožnostih. Povezave še niso vzpostavljene. Ja, jasno, jaz sem moral najprej dobiti avtobus in da bi nekdo zaupal enemu fotografu nek prevoz z neke meje, z nekimi begunci. To je zelo težko, no, da bi mi avtobusa zaupal, ker pač jaz sem fizična oseba in zato sem prosil najprej za pomoč mojega prijatelja Toneta Rodeta iz družine, ker imajo agencijo Trud, če bi oni lahko zrihtali avtobus, oni zastavili dobre besede za me in sem na ta način dobil dobro povezavo do Steklačič avtoprevoznikov. Oni so rekli, ni problema, bomo peljali, potem pa sem se povezal tudi Slovensko Karitas in oni z mojimi vitezi in smo nekako skupaj sprovedli prvi prevoz. Kako pa, da je celska Slovenska Karitas v igri, pol, da ni cela slovenska, ampak sam škofijska? Dobil sem informacijo, da celska Karitas premore enega zelo pomembnega in zelo, zelo marljivega človeka. In to je Matej Pirnat, moj novi prijatelj in partner v tej zgodbi. Se mi zdi, da brez njega bi bil ta projekt lahko tudi usoden po svoje. Praktično si ne predstavljam niti enega prevoza brez njegove pomoči. In potem, kaj je bilo treba še vse organizirati? Ja, prvo nastanitev tukaj v Sloveniji? No, kar se tiče prevoza, bil moj prvi osnovni pogoj to, da imam na avtobusu nekoga, ki lahko zdravstveno pomaga človeku, ki je v neki stiski. Ker nisem vedel iz Slovenije ali iz Ukrajine? Ja, dobil sem ga, pač jaz sem do zadnjega trenutka sem bil prepričan, da pač avtobus ne bo šel, ker nimam zdravnika. In vse sem stavil na to, če dobim zdravnika, če se to zgodi, ok, gremo. In v zadnjem trenutku praktično sem dobil klic od moje sosede Elene, ki je tudi ukrajinskega izvora, rekla, jaz imam eno prijateljico, ki je v bistvu porodil Ukrajinka in je v Sloveniji zdravnica. Ne? Win-win, dvojna zmaga. Sem imel na ta način prevajalko in zdravstveno uskorbo. Ker no, to pač, veliko molitve potrebno? Ali? Ja, tudi molitve in proste predaje, se rekel, pač Bog tlele, pa moraš ti malo pomagati. Pa se to isto. Ja, seveda je to isto. To je molitev. To je molitev, seveda je molitev. In dejansko so se mar si kakšne stvari toliko poklapale, toliko povezale, da smo lahko speljali že vsaj prvi avtobus, da je to neke vrste dokaz, men bil osebni dokaz, da je to da potrebno. Bog je zraven zelo prisoten. Ker bi bilo lahko tudi
tukaj malo, tukaj je grdo reč, no, malo ega, v smislu, veš, sej ne veš, koliko zares pomagaš, kdo bo zares prišel in tako naprej. Ja, ja. Ampak si rabu najbrž tudi ti potrditev, pa izročanje, ne, v ja, smislu, seveda. A si prišel kdaj do točke v tist ne, lej bok. Če rabaš to nared, če ne rabaš, pa me pust primer. Ma, jaz sem precej zoprn, pa precej siten, tako da sem kar precej sitnar v Bogu, tako da pa na mogoče konc, ker je rekel, no, pa ti dan to zdravnico, ne ti bo. Ampak, ne, predvsem pa nisem hotel svojega ega naprej in tudi pojavljanje v medijih v zadnje čase se mi zdi, da je velika skušnjava, da ta ego naprej stop, pač nekjer ne kandidiram. Za nobeno stvar se ne potegujem, nočem ni česar, je pa res, da včasih dobivam tako lepe, tako srčne zahvale prek Vibra, ker imamo tukaj skupno to skupino ljudi. Teh ljudi, ki so v Sloveniji. Tako, ki so v Sloveniji in so srečni, da so tukaj in to je največja nagrada in vse, kar potrebujemo. Tudi Slovenci nasploh ne samo jaz. Kako je pa zdaj, ko bo tretji avtobus čez nekaj dni? Ja, zdaj že drugi avtobus, ko je šel na pot, je šel žal brez mene, je na pot šla, je šla na pot samo naša zdravnica, Marija Zajvaj. Ta ista, ki je, ja, ta ista, ki je šla, bila dana. Ki je bila dana že za prvi avtobus, imel sem pač stalno v navezi, sem bil s to skupino, ki je prišla z drugim avtobusom, tako da smo imeli v bistvu online smo bili pokonektani popolnoma. Imel sem pa doma recimo malo več logistike iz begunci, ki smo jih nastanili v naši fari in še s preostalimi, za katere bo potreba poskrbeti iz prvega avtobusa. Vstop v to ti je bila fotografija, ti si nasploh znan v Sloveniji recimo najbolj po vlogi fotografa, ne? Ampak midva, ki se poznava več kot dve tretjini najinih življenj, najbrž ne, skoraj dve tretjini najinih življenj, veva, da par tep ni bila fotografija nekaj, kar bi bilo zelo načrtno, ali pa kar bi bilo nekaj, kar bi ti šel v šolo, ali pa kar bi že od otroštva sanjal najbrž, ampak je prišla zelo tako po enih nenavadnih potih. Ne? Kako se spominjaš svojega prvega stika s fotografijo? Moj prvi stik s fotografijo je bil z maminim fotoaparatom, ki je v dijaškem domu vodila fotodelavnico, ki sem bil star 6 let. Uh-huh. Spomnim se tudi teh posnetkov, ki smo jih takrat delali na Blejskem jezeru zamrznenem po zimi. In takrat sem se spraševal, kako je to možno, da z tega aparata pridejo take slike. A ja, pa si imel eno obliko čudenja nad ja, sem imel sigurno, tem, kako se to naredi. Sigurno in teža tistega fotoaparata in v končni fazi lepi spomini na tist dan, ko smo ga skupaj preživeli, so ostali glih na podlagi teh posnetkov. Ej, to je pa zelo velikrat, da ti tist, kar delaš s starši, ne? Najbrž tudi oče bil zraven. Ne? Ja. To je zelo velikrat, da tist, kar delaš s starši, pol pogrešaš tudi sicer, ne? Kot lepo družinsko vzdušje je nastavek za tist goreči grm, kar se ja. Pol ti zgodi. Ne? Ja, ja, gotov. Pri tebi je pa to pol tlelo do srednje šole, ne? Ja, nekak je tlelo, ja. Potem enkrat v srednji šoli sem prijel fotoaparat v roke in sem šel skoraj naključno fotografirati. Mislim, naključno sem ga imel sabo, ko smo šli na ene koline na Štajersko. Pa so precej lušne fotke ratali, ampak takrat se nisem še s tem obremenoval, kaj bom počel v življenju. No, kasnej pa sem kar nekak začnel fotkati in v nekem trenutku sem se odločil, da fotke ponudam po objavo družini pa v Gnišču. Čist samo iniciativno. V bistvu sem brata vprašal, kaj ti misliš, ker brat je bil v marketingu, sem rekel, kaj ti misliš, a te fotke bile za kam za objavo, pa rekel, pa dej ponud le v družino ali pa v Gnišče, mogoče pa bo okay, ne. In ko sem dobil prvo objavo v družini, sem imel tako občutek, kot da bi naredil maturo. No. Ej, a bi se danes še dal to tako narediti na isti način? So še to odprti, recimo, ne vem, konkretno družina ali pa kakšen drug časopis? Ja, načeloma so odprti. Se da to tako pridati zraven? Pa jasno, da se. Sej, ni praktično nobene omejitve. Še vedno ti lahko reče, da pač da ne bojo objavljala, pa sam uljudno skomigno z rameni. Ampak jaz mislim, da ni nobene omejitve tle. Mislim, vsak lahko da in tudi dobi objavo, ne? In je to dobra spodbuda. Ampak si imel pa že ves čas občutek za lepo na nek način, se mi zdi. No, bil si v glasbi, lepe cerkve so ti bile všeč ali pa lepe stavbe, pa tako, ne? No, ali kakšna cerkva grda? Ja, ne, mislim, veš kaj, eni smo malo bolj slepi fizično in tudi sicer za take stvari, ne? Ampak ti si ja. Pač se je ukvarjal z estetiko, že ves čas se mi zdi, no? Ja, seveda. Dolgo časa je trajal, ne, da si to sprejel kot karjerno pot, ne?
Ja, v bistvu je to pač mala napaka našega študijskega procesa, da pač lahko kot študent zaslužiš preveč. V nekem obdobju sem imel celo več prihodka kot oče, ki je bil profesor na gimnaziji. A res? Ja, kakšna poroka je prišla, pa kakšna objava to pa tam in pa se začne sprašati, za koja vraga potrebujem jaz diplomo, če lahko dobim več ven z tega, da sam nekaj fotkam, kar mi je ljubo, ne. Ker študij zgodovine ti ni bil nezanimiv, ne? Ne, ni mi bil nezanimiv, ampak v nekem dobju, ne vem, me pač premamla estetika pred letnicami. Ja. Mi je žal, da nisem dokončal faksa, boh pomagi, ampak ta trenutek niti ne pogrešam. Pomisel zdaj za nazaj, ne? Tista referenca, ki ti je Hvitezom pripeljala, ne? Uradni fotograf predsednika. Kaj bi dodala še sedmo stopnje izobrazbe k tej referenci, ne? Ja. Nič. Doktor. Ne, nič ne bi. Ne vem, da nič. Ne, nič ja. Ne bi dodala. Ne. Ne bi, ampak nikoli ne veš. Kaj še bo? Ne, nič ne veš. No in potem si se kalil zelo dolga leta na družini, ne? Ja, na družini so bilo recimo zelo lepa leta, hkrati so bilo to leta, ko sva ženo, tedanjo punco, sedanjo ženo še hodila in se tudi poročila in imela že prvo otroka in mislim, da je bilo tako zelo lepo obdobje in tudi delo na družini mi je bilo neke vrste blagoslov, ker sem spoznaval ogromno dobrih ljudi, predvsem po Sloveniji. Obiskoval sem razne samostane in običajne ljudi, kar pač v tem trenutku malo pogrešam, oziroma kar precej. Ja, dobro. Kakšen je pa zdaj način. Kontrast tega, ko delaš na STI-ju, kaj je to drugače od obiskovanja? Pač zdaj si bolj manj na nekih umetno nastajajočih dogodkih, ali kaj je tist kontrast, zaradi česar to pogrešaš? Ma pogrešam predvsem akcijo, ne? Jaz pogrešam, mi delamo ogromno PR fotografije. To pomeni načrtno skomunicirati, ne pa videti lepota. Tako, to je praktično, mi delamo ljudi take, da izgledajo pametni. Ej, a ti je bil kdaj v čast, da delaš v bistvu za cerkev ali pa tako, v smislu, koliko je tvoja vera bila pri tem pomembna? Delo na družini sigurno mi je odprlo uvid v delovanje cerkve v vseh sferah. Tudi tistih, kjer raje ne bi vedel. V vseh sferah, tudi predvsem spomnim se lepih, ker pa sem se naučil od starejših ljudi, da je treba težave čez rame vršti in zato prav načrtno gojim lepe spomine na tisto obdobje. Ker tiste malo, pač vsaka služba prinese tudi temne stvari, tudi če delaš po moje v Vatikanu z relikvijami, po moje slejko prej nabašaš na en problem. Kudiče povsod. Ja, no, seveda. Sam se moraš vsak dan odločiti, da se ga losaš. To, da delaš za cerkev, za oznanjevanje veselja, resnice, ti ni bilo toliko zelo bistveno. To je pa zdaj provokacija. Zelo mi je bilo pomembno, da delam za oznanjevanje in zelo mi je bilo pomembno, da se cerkev mladi, da se spodbuja mlade, predvsem mlade družine ali pa recimo najstnike v končni fazi iskanju Boga. Sploh v teh časih, zdajšnjih časih, se mi zdi, da je to še toliko težje, ker je vsak TikTok posnetek več vreden od neke globine, ki jo lahko podaja cerkvena doktrina izpred tisočletij. Zdaj ima že doma tudi mladostnike, tri ali so vsi štiri že mladostniki. Ja, v bistvu že... Tako da to že tudi doživljaš na svoj način, ne? Ja, že doživljam na svoj način to digitalni vpliv na mlade, sicer moram potrkati po svojem lesu na glavi, da smo uspeli omejiti uporabo mobilnih telefonov na ta način, da sta ta velika dva dobila šele v času COVID-a, to pomeni 8. razred, sta šele dobila smartfone, v svojih računalnikov niso imeli niti, tako da na nek način sva ženo uspela otrokom omogočiti saj malo več več analognega otroštva. Ker smilijo se mi ljudje, ki so vezani na svoj telefon, že v svojem odraščajočem obdobju, to kot sem jaz zdaj ta trenutek. In kako bi pa na zelo kratko opisal ta vpliv, česa jih oropajo digitalni mediji današnje? Recimo tvoje otroke ali pa... Jaz mislim, da digitalni mediji lahko prinese ogromno dobrega, če znaš ta prave kanale otrokom ponuditi. Ne? Zdaj, vabljivo je itak tisto, kar je malo na meji z dovoljenim,
do tega so itak nagnjeni otroci in to je v bistvu tudi neke vrste odraščanje in nekako ok do neke mere. Po drugi strani jih pa ropa nekega analognega prijateljevanja z ljudmi, ker kar naenkrat so vsi prijatelji, kar naenkrat se si lajkamo, kar naenkrat se si nekam vabimo. To se mi zdi zelo dober, kar si rekel, namreč mi da so se ravno spoznali v tisti mladinski skupini, ki si jo ti že omenil in smo bili res, res dobra klapa in domnevam, da moje poslušalke in poslušalci imajo vsi kakšno tako podobno lastnost, kjer jim je neka skupina mladih, kjer so bili res analogno skupaj, ne? Ja. Ponudila eno varnost, eno drznost. Ne? Jaz sem tako doživel to našo skupino, družina pod Plutba imenovano, po Jožetu Plutu, kljub temu, da so bili potem tudi drugi duhovniki zraven. Kaj je tep dala ta skupina? Kakšne drže življenjske ti je prinesla? Ja, jaz sem vesel, da sem takrat naletel na plakat na Šubički, kjer je naš Gojko Južnič vabil mlade v Hveruku, v Stolnico, kjer smo se kasneje potem poimenovali pod Plutba. Vesel pa sem zato, ker sem na ta način dobil eno dobro, res dobro, kvalitetno družbo. Jaz sem vedno veljal za samotarja in nikoli nisem našel neke opore v svojih vrstnikih, bolj sem se zase držal in praktično tam recimo sem dobil neke vrste veljavo, ne. Lahko bi tudi zapadil kakršnokoli slabo družbo, ne? Ampak... Sam da bi ti dala veljavo, ne? Ja, sam da bi mi dala veljavo in hvala Bogu sem dobil dobre družbe veljavo. Ti kaj pa je bil tist glavni prepad med teboj in vrstniki, ta različna zanimanja? Ali... Ma ne, jaz sem pač bil tudi tako malo vzgajan, kaj pa vem. Ene parkrat sem šel na ulico, ko sem bil mehen, pa so me pretepali, popam kol več nisem šel na ulico in potem sem bil doma, pa sem vadil klavir, pa to je bilo to. Pa zbiral sem minerale. Pa starši smo hodili na lepe izlete. No, to je tista estetika, o kateri sem govoril. Ja. Veš, minerali, lepi narava, izleti. To, da, lepi odnosi. To, da nekdo omenja iz svojega otroštva, je malo čuta za estetiko. Ja, gotov je. Pa lepo smo se imeli nasploh. Ne? Tudi z bratom so se super imela. Bili smo neka mikrocelica, recimo, sredi sveta. Ampak takrat itak ni bilo računalnikov, ni bilo še mobilnih telefonov. Praktično, če se nisi podal v neko družbo, si pač bil sam. Sredi sveta in tudi sredi mesta, ne? Direktno ja, na tako. Kersnikovi, skoraj čisti, strogi center. Ja, na K10, ne na Ljubljane. Ja, res je, ampak zdaj si pa zelo širše znan kot podeželan. Ne? Ja, zdaj sem pa podeželjan, iz centra Ljubljane sem se preselil 15 let. Ampak morava pa to povedati, ti nisi bil centraš, ti nisi bil prebivalec centra Ljubljane, ki bi zelo znal kmečka upravila delati pa to. Ne? Ti si bil res tak iz centra Ljubljane, ki je hodil v galerije, ki je zbiral minerale, ki je tako. Ne? Ti nisi bil tak, ki bi že skos vedel, da se bo na podeželje preselil. Ali ja, kako, ne? V bistvu je tako, da mi smo hodili s familijo na počitnice k moji teti na Štajersko, teti Števki in Frančku. Tam po en stran sem recimo 14 dni, teden do 14 dni na leto res užival naravo. In kaj te je fasciniralo pri tej naravi? Ja, pri naravi me je najbolj fascinirala tišina, lepe barve, jabolka, ki so zorela, jabolka, ki smo jih potem nabirali v velike vreče in so tiste vreče stale v senci, se hladile. Vse to je kasneje tudi prestalo na mojih fotografijah, zdaj ta trenutek imam glih eno sliko v misli, ki po mojo nanjo nisem že 20 let pomislil. V bistvu so bili to lepi občutki podeželja in ljudi, ki so tam živeli z vsemi posebnostmi. Zdaj si tako govoril, da bi ti večina ljudi rekel, mogoče, da si bil sanjač. Ja, bil sem sanjač, to je pa dejstvo in še vedno sem zasanjan. Ampak to je tako kot negativna konotacija velikrat, ne? Ja, ampak se je negativno. Ampak ti si ravno to skozi eno transformacijo obrnil v svojo fotografijo na nek način, ne? Ja, sigurno. To je sigurno. Pak jaz sem recimo na podeželju sem hodil na podstrešje od moje tete in tam je bila vedno zakladnica starih predmetov in tam sem se recimo nad zgodovino začel nadušovati. In karkoli sem premaknul, se je nekaj vsaj 200 let starega pokazali na plano in vsakič, ko sem odhajal iz tega obiska, sem vsaj za en predmet prosil teto, če lahko to pa vzamem. A to tudi lahko vzamem. In kako je pa bilo to odgovorjeno? Ja, vedno, ja, lahko, kakšno stvar sem moral pa pustiti za drugič, ne? Ampak zdaj imam praktično doma, imamo že eno celo zbirko starih reči, na katere smo zelo navezana, pač ne tako materialno, pač lepe spominjava na vsak.
No in ko sem bil jaz mehen, recimo za božič, sem si zaželil kmetijo, maketo kmetije. Aha. In moj oče je recimo bil iz kmetov in se preselil v mesto, da bo njegova družina meščanska in da bom jaz meščan. In kaj hujšga, da sem si jaz zaželil kmetijo. Ti si vse njegovo delo negiral, ne? Ja, v bistvu je bilo to neke vrste uporništva, zato ker sem imel dobro izkušnjo iz podeželja z teh obiskov na Štajerskem. Uh-huh. In sem potem dejansko dobil pod smrečko od Božička eno veliko maketo kmetije. Wow. In zdaj imam praktično... Se pravi, oče pa... zmogel je čez to. Ja, oče zmogel je čez to, čeprav verjeten je samo zobje škripal, ampak se itak. Graješ maketo kakšne katedrale ali pa dobro, česa, ali pa kaj? Sej božiček dal, sej. Ni oče. Ej, kakšen lik je pa bil tvoj oče, kako ga zdaj vidiš, je že kar nekaj let, kar je umrl? Ja, letos mineva že 18. leto, odkar je moj oče pri angelih. Okoli njega so zbrani vsi, ki so kasneje umrli in so zdaj z njim in sem prepričan, da zdaj le gor pijejo kofe in se nama dol smejijo in najo čakajo. Praktično z njegovo smrtjo sem nekako dojel, da to ni konec in skoraj nobene smrti od takrat več naprej ne jemljam tako resno, ker sem več kot 100%, da to ni zadnje snidenje. Si... pa imel kar velik nekih darov, ne? Kot mladostnik seveda veliko zapletov z očetom, je bil vsem druga šola, se mi zdi, ne? Ja, seveda, moj oče bi mičko starejši, okoli 50 let je bil star, ko me je dobil, to pomeni, ko bi on moral že počas počivati, pri recimo 65. letu je imel doma enega razbojnika, ki se je upiril in je hotel vaditi klavirja in je poslušal heavy metal, to sem pač bil jaz, ne? Pa ok, tudi moj brat. In praktično z očetom sva bila do enega mojega osmega leta v blazno tesnih stikih. Zelo so se čutila, potem pa nekako je prišla puberteta in je to najdala malo narazen. Jaz tudi sam po sebi nisem bil zgajan, da bi sam odločil, kam bi šel rad, po kateri poti bi rečel, ampak so me v bistvu smerjali. In bolj, ko sem videl, da pač moj študij ne bo moja pot, težje je bilo doma. Aha, že v času študentskem. Ja, seveda, tako. Ampak sem pa vedno, recimo, iskal med njegovimi prijatelji in pri njemu tiste življenjske modrosti in kjerkoli sem imel priložnost, sem prisluhnil njegovim generacijam in tudi, ko je on šel, sem še vedno iskal njegove generacije. In tudi zdaj, ko srečujem starejše ljudi, čutim eno veliko ljubezen do njih. Doživljaš, da si izrastel iz tega ven ali si se mogel prav odlepati v enem trenutku pa jeti po svoje v smislu na novo pot, zdaj bom pa jaz začel, ali si je vsem tako lepo mehko zrastlo vse skupaj? V bistvu sem bil precej boječ. Ne? Tudi žena so hodila 9 let pred poroko. Jaz bi vsem mladim svetoval, da se poročijo po recimo 2 ali pa 3 letih skupne hoje. Tukaj pa sem se zelo obotavljal in mislim, da bi bilo prav, da bi že prej šel na svojo pot. A poguma je malo manjkala? Ja, gotovo. Pač, če si vzgojen tako... je pač tako. Ti zmanjka poguma, go sploh ne veš, kje bi ga vzel. Po svojem je malo žal, po drugi strani je pa tudi koliko je zdaj čisto vredo. Zdaj si glih omenil to poroko na podeželje. Je bila ta želja za podeželje ves čas v tebi, ampak a te pol kaj presenetil, ko si se poročil zares na podeželje? Ja, v meni je vedno tlela želja, da bi imel veliko otrok, pa da bi živel na podeželju. Sicer moja prva želja je bila, da bi se poročil s Francozinjo nekje v bližini Tezeja v Burgundiji, ampak ok, to nekako se ni išlo, še dobro, da ne. Ampak ja, ta zadeva, ta želja še je vedno meni tlela, ja. Podeželje, narava, čisti zrak, umirjeno življenje. Potem, ko se je zares zgodila? Je bilo kakšno presenečenje ali je bilo dejansko ne, v bistvu še boljš, kot si mislil? Boljš, kot sem si predstavljal, ker recimo starši od moje žene so bili enkratni ljudje, tašča in tašča, prav smo imeli občasno tudi konflikte. Pač ste živeli v istih hiši? Ja, ne? Seveda, mi da so gor bila v mansardi, oni spodaj. Ampak... Aleš Čerin bi rekel, da ne v najbolj varni razdali, ker je v copatih bilo možno? Ja, je bilo možno, ampak jo pogrešam. No. Sta že tudi oba pokojna? Ja, sta. Z mojim očetom pijo kofe, kot rečeno. In tudi recimo zdaj v teh Ukrajincih, ki so v naši fari, zelo videvam njiju lik mojega tasta in tašče, ki imamo tudi starejše, v glavnem starejše Ukrajince, in gospa je na invalidskem vozičku, gospod je še zelo vitalen, za veliko noč so nam pripravili šunko po njihovem receptu, gospa je spekla odlično pecivo in na vsak način
naj oba z Lucijo spominjanja njene starše, tako da bi jih v bistvu skoraj posvojila rada, če bi se to nekako dalj. Ma pa podeželje tudi eno zelo zanimivo lastnost, da je tam manjša prostorska stiska, več prostora, si lahko marsikaj privoščiš, če si v mestu ne moreš in ti si to tudi izkoristil. Mi je zelo zanimivo, ko si govoril, da si samotar bil v otroštvu, ne? Ker nekaj let si bil pa kar zelo znan po tem, da si zbral čez sto prijateljev vsakič okrog velikega šmarna pri sebi doma. Seveda, v bistvu moram govoriti o dvojini, ker v bistvu sem se jaz preselil in je to zdaj najin skupen dom. Pred najino poroko sem za Gregorja Čušino delil plakat in za honorar nisem hotel ničesar, ker sem seveda vedel, da je Gregor Čušin en tak genialc, ki lahko ponudi kaj boljšega kot tistih par 100 evrov ali pa par 10 evrov recimo. In zato sem ga prosil, če bi lahko nastopil na najini poroki. Na porokah on zelo nerad nastopa, zato ker ljudje v mest smokajo in jejo tiste pohane piške, ampak za najo se je potrudil kljub temu in je, tam smo spletali naše prijateljstvo. Potem pa smo rekli, zakaj pa ne bi se srečali na našem vrtu, pa bi še kakšne ljudi povabili tako po poroki in tako pač je bilo prvo srečanje dejansko na našem vrtu z našimi prijatelji, tam enih 60 ljudi. In je nastopil in potem smo ugotovili, da je to neka, se izoblikovalo neko prijateljstvo, ki lahko naredi tudi kaj dobrega, ker on se je odpovedoval vedno honorarjo, mi pa smo zbirali v humanitarne namene, namesto, da bi njemu dali honorar za neko potrebo v fari. Na našem zadnjem srečanju je bilo skupno okoli 280 ljudi z otroki vred. In to je en tak lep kot neke vrste festival družine, pa nočmo tle skakati v zelje iskrenim. Ja. Ampak je res tako, ja. Ja. Tudi z mojo družino, ko smo se udeleževali, smo pač radi prišli predvsem zato, da si videl koga drugega, ne, in da si preživel eno mirno popovdne sončno v enem sproščenem vzdušju, kjer so bili otroci vseeno, dokler so bili manjši, ne, ja, tako v kontroliranem okolju. Ne, tako da ta stari samotar je kar naredil malo skupnostnega dela. No, letos bomo spet imeli, tako da vabljeni. Ti ampak, če je... No, hvala za vabilo. Ampak, če je toliko stvari v igri, ne? Govorila sva že o beguncih, govorila sva o festivalu družin na tvojem vrtu, govorila sva o zgodovini, govorila sva o fotografiji. Potem je težko kjerkoli biti res vrhunski, ne? Ampak ti si tudi s to nagrado od Sky National Geographica, ne? Daj, prosim, povej, kaj točno je ta nagrada, si tudi to dosegel na nek način. No ja, to so drugi dosegli, da so meni dali nekako, jaz nisem kaj dost dosegel, pač imel sem pač priložnost, da so me povabili Patrik Artoziani v Pleterje in mi dali eno leto pa pol časa, da pofotkam njihov način življenja. In iz teh fotografij so sestavili potem prezentacijo za turiste, ker turisti ne smejo v samostan, da bi se na razne oči prepričali, kakšno življenje. So pa lahko zdaj spoznate preko tega predstavitvenega filma v kapeli, kakšno je njihovo življenje. In za to serijo fotografij, za neko izbranjo serijo fotografij, ki sem jih poslal na Društvo novinarjev Slovenije, sem dobil posebno priznanje. Watchdog za lansko leto. Aha, to ni bilo od National, ampak ne. Od društva. Tako, društva novinarjev Slovenije. Tistega društva, ki je v medijih ponavadi tako enostransko predstavljeno ali pa dvostransko, kakor vzamem. Ma, ja, je, samo pač jaz sem tak človek, da se s politiko ne ukvarjam. Če mi dajo pač oni nagrado, hvala Bogu, sem vesel, ker če ne druga je šel evangelij tudi v tiste vrste, kjer je ogromno ranjenih ljudi, tudi strani cerkve, pa včasih tudi zelo upravičeno ranjenih v strani cerkve. Da je fino, da gre včasih tudi tja evangelij, pa tudi na tak način. Tudi recimo preko objave National Geographic se mi zdi, da je dobro, da je šla kontemplacija patrov v oči in misel bralca, ki
v bistvu ne bi niti prestopil praga nobenega samostana. In kako je bil vrstni red dogodkov? Najprej je bila ta nagrada, pa pol National Geographic, ali obratno? Ali ne, obratno. Najprej najprej si za Patre. Najprej sem za Patre naredil in potem... Pa si pa še ponudil. Pa sem pa National Geographic ponudil, sede Patri sem najprej rekel, pač, da ne želijo nobenih objav. Potem sem se pa nekako prikupil, sem jo zljubili in sem potem pač priorijo rekel, pa kaj pa če tole malo, vsaj lahko malo pokazal. Ne? V duhu evangelizacije to argumentiral. Sem argumentiral, da na ta način lahko pridejo evangeliji in kontemplacijami ljudi, ki se na to ne pomislijo. In potem sem te slike pokazal Arne Hodeliču, on je bil ful za to, da gre stvar v objavo. Mi je celo omogočil, da sem naredil naslovnico. A on tam dela? Ja, seveda, on je glavni urednik fotografije. Ja. Ja, in ja, je poznam bil... čisto iz drugih zgodb, spoznim že sodelovali na socialni akademiji. Ja, ja, zdaj, Arne je čisto cool, tako da je. Uh-huh. Ta trenutek gre Arne tudi v Ukrajino in so se tudi nekako povezala, ker bo on pelil neko pomoč z avtom, pa sem mu ponudil, da gre z našim avtobusom nekaj več pomoči dol, ker gre avtobus prazen na mejo, ne? Tako da spet sodelujeva. Tudi mislim, da bo letos še ena moja reportaža v National Geographicu o družini Kržič, ki pase ovce nedalec stran od centra Ljubljane in živijo svoje idilično življenje iz naše perspektive, iz njihove pa kar težko. Ta nagrada je bila potem za National Geographic v bistvu, ne? Za objavo v National Geographic. Tako je, ta objava je bila predvsem za serijo fotografij, ki so bile objavljene v National Geographicu. In kaj so potem Patri dejali, ko se je to dvoje zgodilo? Najprej objava, potem še nagrada. Patri, ko so videli reportažo o National Geographicu, so bili zelo veseli. Tudi so bili veseli, da je bilo besedilo zelo korektno napisano. Koliko časa si porabil za tole? Leto pa pol si rekel, ampak če šteješ, koliko obiskov ali koliko ur ali kako bi to štel? No, če bi gledal po dnevih, je bilo vse skupaj približno mesec pa pol delovni dni. Pač porabil sem skoraj vse vikende, pa kar nekaj dopusta. Ta tvoja res strast, koliko časa si pripravljen žrtvovati za kakšne take stvari, se mi zdi, da te poleg te tvoje osebnosti no, žene naprej. In dejva zdaj še to zadnjo, bi rekel, poglavje pri te podpred v zvezi s temi vitezi. Ne? To so bili zate najprej samo naročniki. Ja. Kasneje si pa tudi ti postal eden od njih. Ne? Kako se je to zgodilo? Ja. Pač pri tej organizaciji rad sodelujem, zato ker pri njih ne vidim tega, kar prepogosto vidim pri politiki. Pri politiki gre velikokrat poleg tega, kar recimo, da hočejo dobrega narediti za državo, tudi hkrati z eno nogo boj za obstanek. Pri Knights of Columbus... Pa PR, ne? Pa PR, tako. Pri Knights of Columbus je sicer nekaj PR-ja, ampak imam vse en občutek, da delajo za više dobro. In tudi njihovo nasledstvo na načelu organizacije je že vnaprej določeno, kdo bo naslednik, tako da praktično niso vznemirjeni, kar se tega tiče, da bi bilo treba neke bitke bojevati, ko pride do nasledstva. In cela organizacija dela zelo sinhrono, ne samo, da tržijo zavarovanja, imajo tudi bogato duhovno noto. Recimo za vsakega člana je predvidena ena urna kontemplacija z rožnim vencem ali z branjem svetega pisma. Potem potrebno je delo na župniji, dobro sodelovanje z lokalno cerkvijo in spoštovanje trenutne vlade. Aha, obvezno, ne glede na to, kakšna je. Ja, tako, ne glede na to, kakšna je, spoštovati državo, spoštovati cerkev in graditi na lastni duhovnosti. Če gledava to zavarovanje kot nek finančni produkt, si sploh ne predstavljamo mi tukaj v Sloveniji, se pravi, da ti tržeš neka zavarovanja povezana s čim, v bistvu z duhovnosti. Ustanovitelj te organizacije je Father Michael McGivney, trenutno blaženi, mogoče bo tudi priznan kot svetnik, pač če bo priznan, to pomeni, da že je svetnik. Kdaj pa se je to ustanovilo? Ustanovilo se je leta 1882 v Severni Ameriki, v Connecticut. Osnova so bili irski priseljenci, katoličani, ki so imeli bitke iz tamkajšnjimi prebivalci in je na ta način velik ljudi, velik moških bilo bitih in preostalo so družine brez mož in so se zbrali farni ljudje in naredili nek fond, fondacijo,
In ta fundacija se je kasneje preoblikovala v zavarovalnico za življenjsko zavarovanje. Ampak dobro, kako pa potem pride Vitezstvo zraven? Vitez je pa praktično vsak od njihovih članov, ki se aktivno vklopi v župnijska občestva. Aha, to ni neko, da te more nekdo nominirati. Ne, to praktično znotraj župnije obstajajo predstavniki vitezov, ki k sebi vabijo svoje zaupnike, s katerimi potem hodijo na duhovne vaje, molijo in delajo dobra dela. Ker nekateri drugi redovi so pa samo na bazi povabila, ne? Uh-huh. Te viteški, ne? No, tudi jaz sem prišel na bazi povabila, ker sem jih zaupal. Jaz sem za njih delal že recimo ene 3-4 leta in v tem obdobju smo se dodobra spoznali tudi za pravo in so v meni videli nek potencial človeka, ki mu lahko zaupajo. Jaz sam oseb nisem kol mi tako dobrega mnenja, kot očitno imajo oni v meni. No in so me na ta način povabili zraven. K čemu te pa to nagovarja pri tvojem vsakdanjem življenju, recimo tvoje vere ali pa nasploh življenju? Moja žena rekla, da ko sem postal vitez, bi se v tega trenutka naprej tudi moral obnašati viteško, kar mi včasih doma, mislim, doskrat ne uspe. Mogoče se obnašam viteško, pa v bistvu zgleda zelo nevitežko, ko vzgajamo svoje travke in se deremo, da morajo sobo pospraviti in da mora biti posla zrihtana, pa domače naloge narejene. Ni vse v formi, ne? Ni vse v formi, pa če treba pogledati, kaj sem hotel s tem dočeč nekako. In če otroka, ko je že v skibuckah v plundri na cesti, povabim, lepo povabim v sobo gor, da posla za posprav in ga še lepo pošljam, ne, to pač bi rekel, da sem primeren za, za socialno delo. Ampak po drug stran pa se mi zdi, da je treba otroke vzgajati v neke odgovorne ljudi za skupnost. To je tudi neke vrste viteška držga, po moje. Kako pa vidiš iz vsega tega, kar sva povedala ven zdaj, svojo prihodnost, kaj te čaka predvidoma v naslednjih letih, kje se nameravaš angažirati? Ja, ta begunska zgodba me je zelo pretresla in zelo v bistvu mi je dala misel, da praktično se lahko tudi mi znajdemo zelo hitro v tem tornadu. Besa praktično ne vemo, čigava žrtev smo, čeprav ta trenutek zgleda, da smo žrtev pač enega človeka. In ja, me skrbi. Sistem je prepleten, ne? Ja, seveda, sistem je zelo prepleten. Tudi sovražniki, ki se po televiziji kažejo, sovražniki v bistvu sploh niso, doskrat, ne? To predvsem vidimo včasih pri naših politikih. Propagande je veliko, ne? Ja, seveda. In žal sem pač tudi del tega aparata, no. Tako da tudi v tem smislu malo razmišljam o svoji prihodnosti. Kaj bi to lahko konkretno pomenilo, boš postal veliki humanitarec? Ne, to ne, ker potem to pomeni še več intervjujev in to mi res ne odgovarja. Ker tle ne gre pri humanitarnosti, tudi če se postaviš kot človek, ne gre za mojo zgodbo, ne gre za moj ego, ne gre za me, za me kot Tamina, ampak gre za eno noto, ki je treba sprejeti, da pač treba pomagati celo človeku, ko je v stiski. Jaz recimo sem tudi čel na mejo pomagati pred 5 leti, ko je bil velik val migrantov, beguncev iz Daljnega vzhoda. So tam jabolko delil ne zaradi politike, ampak zaradi tega, ker so tam bili ljudje, ki so tisto jabolko potrebovali. In eni noči sem nastalo, mislim, da 6000 jabolk. In če sem jim s tistim jabolkom olajšil nek delček njihovega življenja, so veliko naredil. Pika. In mislim, da bi vsak moral tako pristopati. Ne glede na to, kaj politika reče, ker se mi zdi, da najlažje je govoriti, kaj bi morala politika narediti, pa kaj bi moral on narediti, pa tret narediti, sam pa gledaš v fotelju novice, pa malo šaltaš med kanali, pa vidiš, pač tam je bomba trešla, ok, kaj moram narediti, gremo dalje. Se mi zdi, da je prav, da gremo v akcijo. No. Recimo, Sveti Jožef sigurno bil človek akcije. Ne. In v tem oziru mi je in hkrati Marija, ne, ko je rekla, zgodi se, ne, sta mi oba v totalen zgled. Na politiko si pa kar malo jezen ali pa naveličan, ne, ali pa nekaj tazga. Ne. Ravnodušni smo skoraj vsi Slovenci, ampak jaz mislim, da je škodljivo, da rečemo, da bo čas pokazal, kaj prav pa kaj ni prav. Jaz mislim, da ta trenutek potrebujemo neko korenito, močno potezo, kogarkoli že, ne se skaže kot dober voditelj. Nasploh, ne, je... Ja. Šibko vodenje morda v evropskih demokracijah, kar en tak. Ja, jaz mislim, da v tem obdobju, v preteklem obdobju smo preveč delali na individualnih užitkih,
kot pa na neki nagradni skupnosti. To je recimo ena tema, ki sem se nalezel od tebe, Matej, ki zelo velikrat si govoril recimo o moje prisotnosti o gradni skupnosti in to težnjo želim usaditi v DNK najnih otrok, da skupnost ni to, da ti nekdo od otrok reče, zdaj ti bom pa pomil posodo, zdaj ti bom pa po tleh posesal, ampak da reče, zdaj bom pa jaz, nič ne reče. Zame sesalc pa sesa, sam po sebi, da nič ne reče. Pr solidarnosti ni trgovine, ne, je težko izmenjuješ, ne, in uravnavaš, kaj si dal pa kaj boš prejel, ne, pr solidarnosti je samo to, da misliš na vse skupaj, ne samo na se. Ne? Ja, to pa itak, ja. Recimo je zelo konkreten primer, če spet skočimo na Ukrajino, je bil klic enega človeka, ki ga sicer zelo cenim, a ne? Pa mi je rekel, a lahko ti zame rezerviraš eno mamico pa enega otroka. Pa ni imel nič slabega s tem v mislih. Pa če rad bi gostil mamico pa otroka, ampak moj odgovor je bil, begunc ni človek, ko se ga ti lahko zberaš, kot z police v trgovini. Ali pa kuška, ne? Ali pa kuška, dobro, kuška, ampak ja, nekoga, ki si ga zberaš, tam je človek, ki potrebuje tvojo pomoč, pa kakršen koli že je, če je to starček, če je to betežen, če je to slep, v končni fazi to, če je narkoman, če tam potrebuje tvojo pomoč in ti mu lahko pomagaš, mu moraš pomagati. Ne moreš ti reči, zdaj pa bom jaz raj unmu ta drugemu pomagal. Ja, vem, da je to težko, ampak je krivično tak pogled po moje. No? Jaz mislim, da vsi, ki so ta trenutek na meji, oziroma ki se želijo v Evropo, jim moramo pomagati. To me spominja na prejšnjo epizodo, ko sva z Markom Zombadoro govorila o knjigi Ljubezen deluje. To je zelo taka navdušujoča knjiga, navdihujoča vsaj zame, ampak je samo knjiga. Ti si pa res tudi en tak, ki živi dejavno ljubezen, morda v besedah, se to ne vidi vedno, ampak v dejanjih pa vsekakor in sem ti res hvaležen, da se že skor 30 letja poznava in da sem že mnogo darovno od tebe prejel. Wow. Res hvala. Hvala tudi tebi, Matej.